Dobrodošli ponovno u moj kanal Shorts 117. I kod ubljubljeno danas govorimo spet o nove vojskovodi. Sicer enemu najbolj genijalnemu strategu, ki je pobil več 10.000 Rimljanov in je še danes zapisal zgodovini za tega, in to je bil Hannibal Barca. Severno Afričan, govori se, da je bil tudi črnc, čeprav zgodovina zanika po kipih in po nekih slikah starodavnih, pravi, da je bil belc. Paste to, da niti jaz sicer za to siguren. Je pa eden najboljših in genialnih strategov, ki je povlekel tudi slone iz Afrike gor na same Alpe. Tako da dajte si to zamisliti, pa dajte si pogledati še ta video opis, pa se vidimo kasneje. Hannibal Barca je bil eden najpomembnejših kartaginskih vojaških poveljnikov v zgodovini, najbolj znan po svoji vlogi v drugi punski vojni proti Rimu. Njegova zgodba je prežeta z ambicijami, taktično genialnostjo in legendarnimi bitkami, ki so pustile trajen pečat na vojaško zgodovino. Tukaj je podroben pregled njegovega življenja. Zgodnje življenje. Rojstvo. Hannibal se je rodil leta 247 pred številko v Kartagini. Današnja Tunizija, v času napetosti med Kartagino in Rimom. Bil je sin Hamilkara Barce, znanega kartaginskega generala, ki je vodil vojne v prvi punski vojni. Otroštvo, od mladosti je bil indoktriniran z globoko sovraštvo do Rima, kar mu je vcepil njegov oče. Legenda pravi, da je Hamilkar naredil Hannibala prisego, da bo do konca življenja sovražil Rim. Vojaška karijera. Usposabljanje. Hannibal se je usposabljal kot vojak in pridobil prve vojaške izkušnje, ko je bojoval ob strani svojega očeta v Iberski, današnja Španija, kjer je Kartagina ustanovila pomembno prisotnost po prvi punski vojni. Vodenje. Po očetovi smrti je Hannibal postal poveljnik kartaginske vojske v Iberski. Uspešno je razširil kartaginsko ozemlje in vpliv ter oblikoval zavezništva z lokalnimi plemeni, kar je še dodatno pripravilo teren za konflikt z Rimom. Druga punska vojna. Začetek vojne. Druga punska vojna se je začela leta 218 pred številka, ko je Hannibal oblegal rimsko zaveznico Saguntum v Španiji. Ta akcija je sprožila vojno z Rimom. Legendarni pohod. Hannibal je slavno prečkal Alpe z raznoliko vojsko, vključno z vojnimi sloni, v drzni manevr za vdor v Italijo iz severa. Ta podvig se je zgodil po zimi 218 pred številka in je presenetil Rimljane. Glavne bitke. Bitka pri Trebiji, 218 pred številka. Hannibal je dosegal odločilno zmago proti Rimljanom z uporabo pametnih taktik, vključno z zasedami in presenečenjem, kar je dalo to njegovim nadaljnim podvigom v Italiji. Bitka pri Trasimenskem jezeru, 217 pred številka. Hannibal je izvedel eno največjih zased v vojni, kar je privedlo do katastrofalne poraze rimske vojske. Ta bitka je utrdila njegovo reputacijo kot mojstra taktik. Bitka pri Keni, 216 pred številka, to je bila Hannibalova najbolj znana zmaga in ena največjih taktičnih zmag v zgodovini. Obkrožil je in uničil veliko rimsko vojsko, kar je privedlo do smrti ali ujetja desetine tisoč rimskih vojakov. Kasnejše kampanje in izzivi. Vojna v Italiji. Kljub številnim zmagam se je Hannibal soočal s težavami pri vzdrževanju svoje vojske v Italiji. Iskal je okrepitev in podporo iz Kartagine, vendar je prejel omejeno pomoč. Rimska odpornost. Rimljani, pod vodstvom generalov, kot je Fabius Maximus, so sprejeli strategijo izčrpavanja, izogibajoč se neposrednim spopadom s Hannibalom in postopoma zmanjšali njegove sile. Vrnitev v Kartagino in končna leta. Obleganje Kartagine. Leta 203 pred številka je Hannibal prejel ukaz, da se vrne in brani Kartagino pred rimskim generalom Scipionom Afrikanom, ki je začel invazijo na Severno Afriko. Hannibal Barca je umrl okoli leta 183 pred številka po dolgem obdobju izgnanstva. Po koncu druge punske vojne in porazu v bitki pri Zomi leta 202 pred številka se je umaknil v Kartagino, vendar je bil tam pod pritiskom Rimljanov, ki so ga želeli ujeti in kaznovati zaradi njegovih dejanj med vojno. Pod po vojni.
Izgnanstvo. Po porazu je Hannibal pobegnil iz Kartagine in se preselil v različne kraljestve v vzhodnem Sredozemlju, vključno Sirijo, kjer je našel zavetje pri kralju Antioku III. Kljub temu je še naprej živel v strahu pred ujetjem strani Rimljanov. Politika in vojaške strategije. V izgnanstvu je Hannibal svetoval različnim kraljem in voditeljem o vojaških strategijah ter delil svoje izkušnje. Smrt možnosti samomora. Ko je Rim ponovno začel pritiskati nanj in se je zavedal, da ga ne morejo zaščititi pred rimsko vojsko, je Hannibal očitno izbral smrt preko samomora, da bi se izognil ujetju. Po nekaterih virih naj bi se zastrupil, kar je bila v tistem času pogosta izbira za plemiče in vojskovodje, ki so želeli umreti s častjo namesto, da bi padli v roke sovražnika. Kraj smrti. Zgodovinarji menijo, da je Hannibal umrl v Bitniji, današnja Turčija, kjer je živel v zadnjih letih svojega življenja. Hannibalova smrt ni zamrla njegova slava in vpliv. Ostaja ena najbolj legendarnih osebnosti v vojaški zgodovini, znan po svojih briljantnih taktikah in strategijah. Njegova zapuščina živi naprej v vojaških akademijah in zgodovinskih študijah, kjer ga proučujejo kot enega največjih vojskovodij vseh časov. No, pa smo le končali, ne? Čel življenje pisa Hannibala Barke. Tako da zdaj je še zaključek, katerega bom skoristil spet mojega robota oziroma asistentko, katera bo povedala zaključek. Pa dajmo poslušati zaključek. Danes vam ponujam 4 videe o Hannibalu Barki, kateri se nahajajo zgoraj v opisu. Kliknite na link in si takoj ogledate videe čisto enostavno, samo eden klik vas loči od ogleda. Videi pa so sledeči. Prvi, kdo je bil Hannibal Barca? Video 1. Drugi napad na Rimljane preko Alp na Rim. Video 2. Tretji dejtva Hannibala Barke. Video 3. In na koncu še četrti. Smrt Hannibala Barke. Video 4 pa se vidimo naslednjič z drugim vojskovodjo, in sicer Cyrus the Great, ustanovitelj Ahemenitskega cesarstva. Pa se vidimo spet kmalu, pa lep pozdrav. Adio. Ciao, ciao.